Županski kandidati so predstavili svoje stališče in želje ter prizadevanja za naslednje mandatno obdobje za razvoj športa v mestu in po oddaljenih krajevnih skupnostih. Potrebno je zagotoviti sredstva za sofinanciranje programov športa in vadbeno-športnega centra. Vsi kandidati so složni, kako s pozitivnimi nameni pospešiti, premakniti in nadgraditi uspešno razvojno vizijo in strateške cilje Kranja še naprej. Magister Primož Štaplan, vi ste županski kandidat v Kranju, pa me zanima, kako gledate na ta posvet o športu? Ja, v bistvu sem zelo zadovoljen, vidim, da je kampanja zelo, zelo, moram pohvaliti vse kandidate, fair, tudi kar ste videli, kar ste spremljali. Bi pa opozoril samo to, kar sem tudi v posvetu opozoril, da manjka na splošno, na vseh segmentih dela občine je premalo povezovanja in sodelovanja in v bistvu to je tisti deficit, tako tudi pri športnikih in je moj namen v bistvu sestava programov, športnih programov mora biti v prvem mestu v sodelovanju in povezovanju s športniki, kar pomeni, da morajo tisti uporabniki športnih objektov, športnih storitev povedati, kaj v bistvu potrebujemo. Na mestu, da kot je zdaj praksa, da jim nekaj predpišemo, potem pa stvar ali ne funkcionira ali pa so nezadovoljni. V bistvu to je ves koncept moje rdeče niti kampanje, povezovanje in sodelovanje. Gospa poslanka Mateja Udovč, vi prihajate z gorenjskih krajev, pa me zanima, v Kranju smo pripravili posvet na temo športa, kako pa na državnem nivoju vidite, kaj je treba doprinesti, kaj spremeniti, da bomo tudi v Kranju zgled ostalim krajem po Sloveniji? Ja, jaz mislim, da bi mogla država veliko več narediti na temo športa. Predvsem vidim rešitev mogoče z ugodnostmi davčne politike, da bi imela gospodarstveniki, podjetniki davčne olajšave in bi lahko s tem vlagali v šport. In s tem bi se šport razvijal, infrastruktura bi se razvijala, mladim bi bil šport bolj dostopen in s tem bi lahko dobili največ. Kako gledate na ta posvet? Mislim, da je menil zelo kulturnem dialogu. Ja, meni je bil posvet zanimiv. Zanimivo mi je bilo, ker je bil prvi posvet. Zelo mirno je bilo in glede na okolico in zaznavanje bi rekla, da bi lahko trajal še in še in še. Županski kandidat, gospod Robert Nograšek, kakšno je vaše mnenje o današnjem posvetu v športu? Kaj je treba Kranju doprinesti na športnem področju in kaj storiti, da bo boljše? Hvala lepa za vprašanje. Najprej moram povedati, da sem bil iskreno presenečen, ko smo prišli na ta posvet, ker sem si predstavljal, da bo to miza oziroma da bo to nek posvet, kjer bomo vsi skupaj, športni funkcionarji, trenerji, mi kot bodoči kandidati, se pogovarjali o teh športnih zadevah in tudi javnost, seveda širša javnost. Potem pa smo bili v bistvu kar naenkrat v glavni vlogi mi in smo morali govoriti o športu kot v prioritetah v naših programih. Seveda, hvala Bogu, na to smo tudi v našem programu premišljevali, v tem smo premišljevali, na to smo se pripravljali, tako da je v bistvu šport tudi naš prioritet, ena od naših prioritet. Govorimo pa seveda predvsem o množičnem športu, o razvoju rekreativnega športa, o obnovitvah, se pravi trim stez, širši javnosti oziroma za širšo javnost, šport za širšo javnost in široko populacijo, predvsem mladim, za profesionalni šport pa povezovalno funkcijo med gospodarstvom in mestno občino. Kran je športno mesto in vsi športi, ki se v Kranju dogajajo, se pravzaprav nikjer ne vidijo. In moram reči, glede na to, da poznam medije, da je izredno pomemben, da bi se ti športi tudi posneli. In če bi vse te športe lahko tudi posneli, tekme, treninge, zanimive stvari iz posameznih športov, ki so v Kranju res vrhunski in raznoliki, potem bi se popularizacija športa še bolj lahko naredila v Kranju. In še nekaj bi bilo zelo pomemben. Šport gre danes skupaj z oglaševanjem. In oglaševanje na športnih prenosih, na posnetkih športnih prireditev, bi seveda vlekle tudi oglaševalce, ki bi bili posledično sponzori športa in seveda tako bi lahko v enem takem lepem krogcu vse skupaj lepo tekli.